Dragi rojaki, lep pozdrav iz slovenskega morja. Vsem je znano, da smo se leta 91 osamosvojili. Mogoče malo komu je znano, da smo se z hrvaških teritorijalnih vod s poniženimi glavami 92. umaknili. Kaj nam je bilo tudi razumljivo. A 20 let nam je politika, katera nam danes vlada, nas vedno nekako podpirala preko sredstev javnega obveščanja v parlamentu, na raznih sestankih in nam obljubljala našo slovensko morje, katero meji do mednarodnih vod, da bomo lovili. Do leta 2005 vemo vsak ribič za sebe, kakšne zgodbe smo imeli s hrvaško policijo. Tudi kakšne zgodbe smo imeli s slovensko policijo, katera večkrat je intervenirala in koliko not je bilo napisanih. In zato me preseneča danes, ko vladajoča koalicija pod pretvezo nekih incidentov na morju, ki so se dogajali, a meni znano, da bi se hrvaški in slovenski ribič kdaj stepli na morju, mi ni znano. Vse stvari so urejale policije države Slovenije in Hrvaške. Mi sicer smo težko delali in upravljali naše delo, a s časom do leta 2005 je nekako uspelo male ribiče izriniti iz dela tega morja. Ribiči, ki smo malo z večjimi barkami lovili tem delu morja, smo zdržali do danes. Ko so se vlade na Brioni dogovorile 2005 in se je na morju umirilo stanje. In do danes, od 2005 do danes nisem videl hrvaške policije. Ko pa je nastopila ta vlada, ko je začel tovariš Pahor, ne bom ga imenoval gospod, imenoval ga bom tovariš, ker si me zasluži, da je gospod. Ko je začel stiskati Hrvate v kot, je na koncu stisnil samega sebe in nas ribiče, ki si služimo kruh na tem delu morja. Ko je brošura prišla na vsak dom, ko smo zagledali zemljevid, smo se zjokali, več ko je ribič, ki vhodimo lovi dol. Ker izgleda, da ne bomo mejili na odprto morje. Ker dva arbitra, ki nam bojo sodila, ne vem, ki je v nekih pisarnah, mislim, da bojo ta delček, ki je ostal, ga razdelili na pol in se lahko poslovimo od slovenskega morja. Zato, dragi rojaki, vas naprošam v nedeljo in predvsem mlade za bodočnost, da grejo na referendum in glasujejo proti arbitraži. Hvala lepa.